Torej, pravno je zopet pozdravljen v naši rubriki Vprašaj župnika, Vprašaj župnika Urbana, torej v mojem primeru. Hvala vam za vse vprašanje, ki smo jih dobili, ki sem jih dobil. In kaj ne rečem, niste mi dali kot župnika veliko manevrskega prostora, ker smo iz teh bolj zelo splošnega vprašanja, razlika med župnikom in duhovnikom, šli že na kar bolj globoko področje, bom rekel. In sicer je bilo vprašanje, na katerega bom danes poskušal odgovoriti, tole vprašanje. Ali se duhovnik tudi zaljubi? In drugič, kaj stori duhovnik, če se zaljubi? Kaj jaz sem storil, če sem se zaljubil? Ja, to lahko torej odgovarjam kot župnik, pa še bolj verjetno kot urban. Zato bo to malo osebno, zdaj, kar bom povedal. Jaz mislim, da v resnici ni preveč sploh pametno vprašanje, ali se župnik lahko zaljubi. Torej, zaljubljenost nobenemu ne moreš prepovedati. To je čustveno stanje, v katerem se človek znajde in tudi duhovnik se gotovo znajde, kdaj je v tem stanju. Zdaj, ponavadi se duhovnik, tako drugi ljudje, zaljubijo v osebe. Ampak jaz mislim, čisto vsak človek hrepeni po intimnih, ljubečih vezeh in bi rad nečim z nekom imel takšen odnos. Da duhovnik je zaljubljen. Gotovo, temu ne more obežati. Ali je to v kakšno osebo se zaljubi v svojem življenju, lahko se zaljubi pa tudi v kakšno del svojega poklica ali pa v kakšno stvar, ki mu začne predstavljati to najbolj pomembno v njegovem življenju. Njegovo srce, njegovo notranjost, po njej najbolj hrepeni. Tako da ja, duhovnik torej zaljubljenosti ne more obežati temu, da bi tudi on rad spostavil te ljubeče, intimne vezi. Kaj se pa zgodi? Vsi vemo, duhovniki damo obljubo celibata. Torej, obljubimo, da bomo do konca svojega življenja živeli samsko življenje. In za sebe lahko rečem samo to, da ko se zaljubljenost zgodi, si kot duhovnik vedno pred tako na križišču zopet. Odločitev za celibat, tako odločitev zakonu, ni verjetno samo enkratna. Večkrat se moraš odločiti, pa poglobiti to odločitev. In ko se zaljubiš nekoga, in čutiš, da te mogoče vleče k eni osebi, je trenutek, ko se moraš ustaviti kot duhovnik. Za mene recimo meni pomaga, da grem v tišino, da res grem malo bolj molitev in ponovno preudarjam, kdo sem, kaj si res želim, zakaj sem samski, zakaj sem izbral ta poklic, koliko mi to pomeni, kaj me osrečuje in tako naprej. Torej si moram odgovoriti na tiste vprašanje, ki jih tako ljudje včasih radi prikrijemo z drugimi stvarmi, da se ne rabimo njih spraševati, ker včasih bolijo ti odgovori, ki jih dobimo na to vprašanje. Tako da za mene je zaljubljenost torej, ja, nujen del človekovega, tudi duhovniškega življenja in se zgodi, se mi pa zdi, da čeprav je včasih težka, pa zaradi nje tudi kot duhovnik, da je trpiš, je to zna biti zelo zdravilno, ker te prisili, da kot duhovnik takrat spet osmisliš svojo duhovniško odločitev. To je moj odgovor.